1. september vsako leto prinaša posebno vznemirjenje. To vznemirjenje je bilo čutiti v okolici šol, kjer so za varnost v cestnem prometu skrbeli različni deležniki. Ti so predvsem prvošolce in njihove starše varno pospremili v šolske stavbe. V njih so jim pripravili topel sprejem in prilagojen program. Večino ptujskih osnovnih šol je prvi šolski dan obiskala ptujska županja Nuška Gašek, ki je vsem prvošolcem v spomin poklonila knjigo Ti si moje srce, Neže Maver. Teh knjig je bilo predanih 221, kolikor je skupno vseh prvošolcev v šolskem letu 2023-2024 v petih ptujskih osnovnih šolah. Res začenjamo s poukom v novem šolskem letu, katerih je vključenih 300 učencev na osnovno šolo Breg v 16 oddelkih, tako da imamo tudi dva oddelka prvih razredov z 28 učenci pod specifičnimi pogoji. V šolskem letu 2023-2024 bomo imeli okrog 130 učencev na naši šoli. Prvo šolčko oziroma tistih, ki prvič prihajajo na našo šolo, je 9. Vse skupaj nas bo 130, s tem, da je novost v tem šolskem letu, da v prostore naše šole prihaja tudi razvojni oddelek, ki je do zdaj gostoval v vrtcu Marjetica, tako da bomo zdaj vsi skupaj pod eno streho. Res je, novo šolsko leto se je začelo. Veselimo se vsi že našega skupnega dela, naših skupnih dosežkov, novih znanj. In seveda, tako kot vsako leto, tudi letos nas je veliko število, še celo nekaj več. Na matični šoli imamo 29 oddelkov od 1. do 9. razreda, v tem trenutku 776 učencev. In na podružnični šoli prav tako 9 oddelkov od 1. do 9. razreda, kjer je v tem trenutku 185 otrok. V prvih razredih imamo na matični šoli 4 oddelke, 93 prvošolk in prvošolcev, na podružnici pa 16 otrok v prvem razredu. Torej na osnovni šoli Mladikam v šolskem letu 23-24 začeli s 387 učenci, od tega je 41 prvošolcev. Na naši šoli imamo v tem šolskem letu 2023-24 390 učencev. Prvošolcev, ki so pa prvič prestopili šolski prag, pa je 43. Za večino prvošolcev in njihovih staršev je bil prvi šolski dan nekaj posebnega. Za to posebno se vsaka osnovna šola poskrbela na svoj način. Poseben dan v njihovem življenju, začetek nekaj novega, zato smo tudi mi malo specifični in sicer učenci so se zbrali ob 14. uri. Kjer jih nekako ob pozdravo županje smo jim pripravili igrco, gledališko igrco in pa potem še z učenci in starši vsakimi posebej potem pogovor, tiste prve informacije, da lahko potem z ponedeljkom začnemo tisto redno, reden pouk in pa da ne bi bili deležni te predstave, samo učenci prvih razredov smo zato povabili tudi učence drugih in tretjih razredov, da prihajajo nekoliko kasneje v šolo in sicer ob 12. in so na tudi so deležijo te gledališke predstave. Na prvi šolski dan se zberemo v telovadnici, tako kot vsako leto, potem obišče nas tudi županja oziroma letos podžupan in v glavnem vsako leto tudi učiteljice za učence pripravijo neko presenečenje. Pripravljamo sprejem za prvošolce, prvošolke in njihove starše, ki je pač malo drugačen od ostalih, od tega, kako pridejo prvi šolski dan ostali učenci. Skupaj so najprej povabljeni na matični šoli v jedilnico, na podružnici v telovadnico, kjer jih pozdravimo, pozdravila jih bo na matični šoli tudi gospa županja. In potem učenci odidejo s svojimi učiteljicami v učilnice, kjer se bodo igrali, spoznavali, pojedli tudi kakšno sladko zadevo, da jim bo prvi dan lep. Starše bomo ta čas nagovorili in povedali še nekaj pomembnih stvari v vezi varnosti v prometu, njihovega sodelovanja s šolo. Želimo si, da je njihov prvi dan slavnosten, da se počutijo lepo, da si ga zapomnijo.
da prinesajo domov lepe vtise in da potem tudi lažje postavimo naše sodelovanje za naprej. Za prvo šolce najprej skupni sprejem v telovadnici skupaj starši, potem seveda nekaj prikazov šolskih stvari, torej naši starejši učenci bojo prikazali, kaj počne tistega, ki jih zanima, torej razne interesne dejavnosti in seveda potem tudi tutorstvo, sedmi razrede, še zmeraj peljamo to tradicijo, so tutori prvošolcem in potem jih spremljajo vse do tretjega razreda in potem tretje šolci se bodo kot na valeti poslovili od deveto šolca, potem so v drugi triadi samostojne in potem postanejo tutori zopet tamalem, tako da tudi to tradicijo peljamo torej in sedmošolci bodo svojega varovanca pospremili v razred, kjer pa potem čakajo presenečanje, torej nekaj igrice, nekaj dobrote, nekaj vsega pomale. Verjamem, da so že težko pričakovali ta dan, tako da smo se zbrali skupaj v šolski telovadnici. Najprej jih je seveda pozdravila gospa županja, potem je sledila igrica lutkovna pod medvedovim dežnikom, ki so pripravili naši učenci lutkarskega krožka, tako da ki so že bili pridni in so se cel teden že vadili, na kar seveda so šli učenci z učiteljicami v razrede, se spoznali so šolci, malo razred in vse te stvari, kar je potrebno. Nagovoril jih je potem še naš gospod Brkič, glede starše, malo glede teh pravil v cestnem prometu in tudi seveda vemo, da so starši zgled. Na kar pa, ker toliko govorimo tudi o branju in bralni pismenosti, je še pozdravila oziroma nagovorila starše gospa Liljana Klemenčič, kjer je pač poudarila pomen branja, kaj je tisto, kaj berejo, kako naj berejo, ne? Tako da o te stvari smo še spregovorili. V šolskem letu 2023-2024 bo ptujske osnovne šole skupno obiskovalo 2145 učencev, medtem ko bo srednje šole skupno obiskovalo 2052 dijakov. Na šolskem centru Ptuj imajo na elektro- in računalniški šoli Ptuj upisanih 556 dijakov, na strojni šoli Ptuj 440 dijakov in na šoli za ekonomijo, turizem in kmetijstvo Ptuj 441 dijakov. Gimnazijo Ptuj obiskuje 581 dijakov in med njimi je 169 novincev. Po posameznih oddelkih so novinci razporejeni tako, da jih je 118 upisanih v splošno gimnazijo, 29 v umetniški oddelek in 22 v športni oddelek.